Pravljice iz knjižnice. Maša in medved. Ruska ljudska. Ilustriral Peter Škerl. Izšlo v knjigi Medvedi in medvedki. Izbrala Slavica Remškar. Mladinska knjiga. Ljubljana. Živela sta dedek in babica in sta imela vnučko Mašo. Popoldne so prišle deklice iz vasi in so prosile, ali sme Maša z nami v gozd nabirati rdeče jagode. Sme, sta rekla dedek in babica, a pazite na njo, da se ne bo v gozdu izgubila. Deklice in Maša so šle v gozd in nabirale jagode. Maša je stekla malo v stran, tja, kjer so se skrivale najbolj rdeče jagode. In že ni videla nobene deklice več. Hodila je po gozdu dalje in dalje, klicala je deklice, a nobena se ni oglasila. Se je niso slišale. Potem je Maša prišla do lesene kočice. Potrkala je, nihče se ni oglasil. Pritisnila je na kljuko in vrata so se odprla. Maša je vstopila v izbo, se usedla na klop in zadremala. To je bila medvedova koča. Ko se je medved zvečer vrnil domov, je zagledal deklico in se razveselil. Imenitno, je rekel, zdaj boš živela pri meni. Kuhala mi boš in lonce pomivala, hlače prala. Ne bom, je zajokala Maša. Rada bi šla domov k dedku in babici. Ne boš, je rekel medved. Pri meni boš ostala, kočico boš pometala in meni copate šivala. Tako se je zgodilo. Maša je ostala v medvedovi koči, kuhala je, lonce pomivala, izbo pometala, hlače prala in copate šivala. Noč in dan je mislila in mislila, kako bi ušla domov k dedku in babici. In se je domislila. Striček medved, je rekla, daj odnesi darilo dedku in babici. Odnesem ga, Maša, le speci medenjakove kolačke. Maša je napekla medenjakovih kolačkov še in še. Nato je poiskala velik pleten koš. Striček medved, je rekla. Poglej, v koš bom naložila medenjakove kolačke in odnesel jih boš v našo vas dedku in babici. Toda pazi, nobenega kolačka ne smeš pojesti. Splezala bom na smreko in gledala za teboj. Medved je šel iz izbe. Maša je zlezla v koš in se pokrila z medenjakovimi kolački. Ko se je medved vrnil, je videl, da je koš do vrha poln. Oprtal si ga je in se podal na pot v vas k dedku in babici. Hodil je in hodil, potem se je ustavil, odložil koš in rekel, na štor se bom usedel, kolaček bom pojedel. Maša pa se je oglasila iz koša. Medved, medved, vidim te! Kolačka, ne dotakni se. Poglej ono, Mašo vsevidnico. Visoko seda, nadaleč gleda. Spet je oprtal koš in šel dalje. Nedolgo pa so se mu pocedile sline po sladkih medenjakovih kolačkih. Ustavil se je in rekel. Na štor se bom usedel, kolaček bom pojedel. Maša pa se je oglasila iz koša. Medved, medved, vidim te, kolačka ne dotakni se. Poglej ono, je zabrundal medved. Kako je Maša pametna? Visoko seda, nadaleč gleda. Oprtal si je koš in šel naprej v vas, kjer sta živela dedek in babica. Trk, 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 je potrkal na vrata. Odprite, odprite! Prinesel sem vam medenjakovih kolačkov, ki jih je za vas napekla vaša Maša. Takrat pa sta za vogalom zalajala psa, ki sta varovala hišo.
Medved je prestrašen zvrnil koš pred vrati in odhlačal gost. Dedek in babica sta odprla, zagledala prevrnjen koš, iz koša pa je zlezla Maša. Pojedli so medenjakove kolačke in koš obdržali za spomin. Počil je lonec in pravljice je konec.